Stojim v vrtu Vile Fabiani. Danes je vrt Vile Fabiani v polnem razcvetu in je prav v tem času, ko je ta rožna sezona, najlepši. Vrt je sicer zasnovan kot luksuzen objekt, ki ga lahko uživamo v vseh sezonah, ampak pač po izboru, kot smo ga naredili, je najlepši v tem pomladanskem času, ko cvetijo vrtnice. Ko smo razmišljali, kako in kaj oblikovati ta vrt, smo ga naredili v 3-4 delih, zdaj že razmišljamo o četrtem delu, in ga krasili, tako rekoč oblačili in oblikovali z vrtnicami. To je sicer eno krajše obdobje v letu, se pravi v času meseca maja, junija, vendar te vrtnice dajo svoj poudarek. Kot vidite, tle sem na terasi, ki je samo ena elegantna travnata površina, zaključena z eno čudovito borduro cvetja, naravnega cvetja, z vrtnicami, ki jih imamo odzadej. To so vrtnice Palais Royal in pa vrtnice Pierre de Ronsard, danes mogoče najbolj uporabne vrtnice tudi za domačo uporabo. Medtem, ko v ozadju, po stopnicah, stopimo pa v vrt, v skrivni vrt, tako rečemo, ali pa danes gospodarski vrt, ki je iz gospodarskega vrta, ki bi nam mogel nositi zelenjavo in vse, postal okrasni vrt z vrtnicami. Vrtnice so tukaj tisti del gospodarskega vrta, ki nam nosijo tako rekoč neke vrste koristi. Je pa to predvsem okras, okrašeno z praktičnimi vrtnicami, zdravimi vrtnicami, cvetivimi vrtnicami, vse to, kar rabimo pri vrtnicah. Imamo pa še potem tretji del, ki pa je nekako zgodovinski del in smo ga tudi okrasili z pergolo, ki je na eni strani okrašen z vinogradom, z trtami, druga stran je pa tista, ki je okrašena z vrtnicami, plezalkami, popenjavkami. To so rembleri, klasični rembleri, ki dosegajo velike razdalje, velike dimenzije, ki pokrivajo pergolo, nudijo senco in pa cvetje enkrat letno, kar je mogoče neugodno, po drugi strani pa še toliko bolj zanimivo, kajti potem je bolj pričakovano in mogoče tudi bolj zanimivo. Med njimi imamo zelo zanimive vrtnice kot zbirka, to so Barbierjeve vrtnice, tako je to vrtnica Alberic Barbier, vrtnica Albertin, vrtnica François Jourainville. To so zelo močno, vigorozne, skoraj vedno zelene vrtnice, ki zacvetijo v strašnem razkošju in so res okrasne, vendar nas potem čez poletje umirijo in dajo vrtu tudi svoj mir. Potem imamo še druge vrtnice, kot sem vam povedala, ki so bolj zgodovinskega pomena, tega zgodovine same vile. To so te romantične, ki sem jih poimenovala romantičnega namena in sem jih izbirala malo po imenih, kajti v tem pergoli sta se zaročila Anton in Charlotte Koffler, ki sta potem živela tukaj. No in zato sem izbrala ljubeče vrtnice, kot so Guirlande d'Amour, Wedding Day, Awakening, New Dawn, sama imena, ki so nekako napeljana na to romantiko tega dogodka. Vrtnice so vse, značilno je za ta vrt, da so večinoma vrtnice v pastelnih barvah, svetlih barvah. Nič nimamo ven kričečega, bom rekla, vse, kar je, je nežno, belo, rožnato, ker si to tudi želimo, ker je tukaj narava tako usklajena, tako je umirjena, da res ne smemo biti z vrtnicami preveč nasilni. No, potem imamo pa še mogoče nov del, ki nastaja, ki pa je bolj uporaben v vili. To se pravi ta bazenski predel, ki danes prav gotovo more biti na taki veliki posesti. Ampak tudi to smo oblekli v vrtnice, vhod je prekrasno narejen iz najbolj praktične, najbolj uporabne vrtnice Marina Picasso, ki je mnogocvetna, nizka, floribunda, ki je z belino bo stalno delala to svežino ob bazenu in bo bil zelo, zelo lep vhod. Prepričana sem, da v drugem letu, ko bo res razcvetela, bo pravi spektakel v tem terminu.
No, želimo si še nadaljevati s projektom, ki bi lahko bil zelo zanimiv, ker je to nekakšno kmetijsko posestvo iz zgodovine, da se ga nadaljuje. Bi lahko tukaj nadaljevali še z šipkastimi vrtnicami, z vrtnicami šipki. To bi bilo pa mogoče v zadnji terasi. Vzpostavilo bi se novo, obnovilo bi se alejo starih cipres, dosadilo z novimi. In celotno površino očistilo zdajšnje samorasle, samonikle rastlin in posadili z vrtnicami, ki bi nam dajale šipke, ki bi jih lahko tudi obirali kot šipke, ki bi jih lahko uporabljali. Moj namen bi bil pa to, da bi to preraslo vso brežino in bi omogočilo vrtnarjem, da bi pač samo dvakrat, trikrat na ne vem koliko let to očistili. Istočasno bi pa v času cvetenja ustvarilo to razkošje cvetja, ki ga tukaj zdaj že skoraj pričakujemo.